Dobar večer, drage gledalke, cenjeni gledalci. Začenja se sobotni VTV magazin. Naše ekipe so se spet odpravile na teren in pripravile izbor aktualnega dogajanja. Vabljeni k ogledu in v našo družbo. Na delovnem obisku v mestni občini Slovenj Gradec se je mudil predsednik državnega zbora Igor Zorčič. Županom in njegovimi sodelavci se je najprej pogovarjal o projektih, ki predstavljajo gonilo razvoja te lokalne skupnosti. Kot je povedal Zorčič, je namen takšnih obiskov približati zakonodajno vejo oblasti terenu, lokalnim skupnostim, kajti parlament ni nekaj, s čimer se soočamo samo ob parlamentarnih volitvah. In z pozicije predsednika državnega zbora pridobiti informacije, kaj je tisto, kar lokalne skupnosti in regije najbolj tare, in potem v tej funkciji tudi posredovati ustreznim bodisi ministrstvom ali drugim deležnikom, ki odločajo o zadevah, ki se tiče na koncu lokalnih skupnosti. To je seveda tretja razvojna os, ki bo Slovenj Gradcu in pa celotni Koroški omogočila tudi konkurenčno gospodarstvo na nacionalni ravni. Potem smo predsednika državnega zbora seznanili tudi z težavo, s katero se srečuje naša osrednja regijska institucija, to je Splošna bolnišnica Slovenj Gradec, to je gradnja novega kirurškega bloka, kajti leta, bom rekel, je nekje v fazi izgradnje, če smem tako reči, oziroma saj debati na državni ravni že nekje od leta 2006 dalje, vemo pa, da smo že v letu 2020, pa se na tem področju še ni premaknilo nič naprej in kirurški blok kot tak postaja že celo nevaren za same paciente in prav je, da smo tudi ob tem državnem obisku opozorili na to problematiko. Ti obiski imajo, ta pomemben poudarek v sami instituciji. Namreč, če želimo parlamentarno demokracijo in zavedanje o parlamentarni demokraciji krepiti med ljudmi, potem je pomembno, da med ljudi tudi gremo in da izpostavimo pomen parlamentarizma na ta način, da je parlament tisti, kjer se soočamo z vsemi družbenimi težavami, bodi si, da gre to za izgradnjo kakšne ceste ali za izgradnjo recimo temu kirurškega bloka, ne pa, da je soočanje družbenih problemov v prvi vrsti recimo izpostavljeno na kakšnih družbenih omrežjih v ne vem, okoljih, kjer pač ne bodo prinesli nikakršnih rezultatov. Torej, zavedati se moramo in jaz mislim, da je to zavedanje potrebno krepiti, da je parlamentarizem nekaj, kar je del vsakega od nas. Vsi si želimo tudi sodobnih cestnih povezav. Ne, na zadnje sem še danes na ta sestanek zamudil, čeprav je bil zelo dobro načrtovan in pravočasno smo šli iz začetne pozicije, ampak če se znajdeš pred kamionom, ki ga ne moreš prehiteti, potem je jasno, da ta promet ne funkcionira in da cela regija trpi zaradi tega. Vlada je v državno zborsko proceduro predložila predloge zakonov, ki se tičejo nekih razumnih omejitev pri umeščanju v prostor, pri tem, kdo naj v teh upravnih postopkih zasleduje javni interes. Mi smo te zadeve nekoliko omejili, tako da smo določene pogoje raznim nevladnim organizacijam, ampak smo pri tem naleteli na številne kritike, češ, da želimo degradirati naravo, vse v korist kapitala. Jaz lahko zagotovim, da so vse te spremembe namenjene izključno ali pa v prvi vrsti projektom, kot je tudi tretja razvojna os. Predsednik je bil navdušen še nad gradnjo novega šolskega centra. Moj vtis je, da Slovenj Gradec občina, to je pač moj prvi vtis, deluje zgledno,
zavidam županu, da ima takšno koalicijo in podporo v svojem občinskem svetu, da so toliko poenoteni. To bi bil mogoče dober zgled tudi za naš parlament. Tako je, kot ste omenila, šolski center je primer zglednega sodelovanja za državo. Spomnim se tega projekta že iz prejšnjega mandata. So tudi koroški poslanci takrat zelo navijali za projekt in vesel sem, da danes vidimo stroje na tem gradbišču. Seveda smo opozarjali tudi na drugo prepotrebno cestno infrastrukturo, ki se tudi že vrsto let nekako obljublja, pa do te realizacije še ni prišlo, kot je prepotreben pločnik Podgorje, prepotrebna cesta v turistični kraj Kope in pa še druga infrastruktura. Seveda smo zelo veseli teh osebnih stikov, kajti pravim, da ko se usedeš za isto mizo, se lahko čisto drugače pogovarjaš in čisto drugače predstaviš problematiko in pa te dobre prakse, kot pa samo to pisanje po mailih oziroma pogovor po telefonu. In zelo vesel sem, da si je predsednik državnega zbora izbral kot eno prioritetno občino, mestno občino Slovenj Gradec in da sva danes lahko pokramljala, se pravi, o dosežkih Slovenjgradca in pa tudi o problemih, ki so tu doma. Kasneje se je na Kopah predsednik državnega zbora pogovarjal še o problematiki slovenske turistične panoge. Podana je bila zaveza, da bodo o vsebini teh pogovorov seznanjeni pristojni ministri in odgovorne institucije. V četrtek zvečer so v podjetniškem centru v Velenju pripravili zaključno prireditev letošnjega podjetniškega trampolina. V četrtek popoldne je v podjetniškem centru Standard Velenje potekal zaključek petega podjetniškega trampolina, šesttedenskega programa Saša Inkubatorja, ki ekipam omogoča razvoj od ideje do prodaje. To je program, ki traja 2 meseca in skozi ta program pilimo produkte in poslovne modele ekip, ki se v to prijavijo, zato da jim bo uspelo na trgu z čim manj napakami in da bojo rasli čim hitreje. Danes je pa potem seveda ta pika na i vsemu, ko se 6 ekip, ki jih izberemo mi, za kateri menimo, da imajo največji potencial, predstavijo tudi pred investitorji in strateškimi partnerji, zato da lahko potem seveda skupaj z njimi še hitreje rastejo. Letos je 5. generacija, ki jo pošiljamo v svet, se pravi 5. smo izvedli trampolin in 1. nadaljavo. Tako da moram reči, da so nas res ekipe presenetile, da so v času, ko se je v svet zapiral in stopil na zavoro, da so se pa 15 ekip iz Saša regije prijavilo v trampolin in so delali z nami. Izbor smo letos naredili res čisto enostaven, kdo je želel seveda pri tem sodelovati lahko, ker smo naredili nadaljavo in prav tako se nam je zdelo vredno, da vsak, ki se v tem času razmišlja o svojem poslu, da si zasluži priložnost, tako da smo vključili 15 ekip, danes pa izbrali 6 najbolj perspektivnih, tisti, ki že prodajo, ki si želijo investitorja in ki želijo iti v tujino. Na dogodku se je predstavilo 6 najboljših ekip. Letos smo pa izbor zmagovalca startup Saša regije spremenili in sicer 50% glasov bo prispevalo občinstva, ker se celoten dogodek seveda prenaša v živo, 50% glasov pa bomo zbrali s pomočjo investitorjev. Na koncu so izbrali 6 najboljših ekip, ki so se na zaključnem dogodku premierno predstavile pred potencialnimi investitorji in podjetniki. Letošnji trampolin je kot ponavadi spet en velik presežek. Izmed 26 ekip smo jih izbrali 15, ko so čez 6 tednov pilile svoje ideje. Res smo se potrudili tudi tokrat, da so to bili eni top podjetniški mentori iz Slovenije. Z njimi smo delali tudi v okviru mentorskega programa. Vsak je dobil svojega individualnega mentorja, ki ga je spremljal, bodril, včasih tudi po domače rečeno brcal v rit, da so se zadeve spremenile in da so res ekipe iz pred 6 tednov danes pripravljene, da stopijo na oder. Leto so bile top 6 ekipe podjetniškega trampolina. Lačen kot pes, Kubo, Memo, Krofetarija, Tara Drev, Simple Planner in Ta prava stvar. Najin produkt je lesena otroška gredica, gre za starter kit paket za prvo vrtnarjenje z otroci. Z Nastjo sva, ko sva postali mamici, sva prišli nekako skupaj na to idejo. Gredica Kubo je lesena otroška gredica, ki bo staršem in njihovim otrokom omogočila zanimivo, poučno, koristno, predvsem pa naravno igro, kjer je tudi najin cilj. Z Jakom smo prijatelja že od nekdaj in vse, kar smo naredila s tem projektom, smo naredila v zadnjih 3 mesecih.
S tem projektom želiva spremeniti mišljenje ljudi, da ne fotografirajo vsake stvari desetkrat, ampak fotografirajo samo tisto, kar jim nekaj pomeni in to dobijo dostavljeno domov v fizični obliki. Skratka, želiva, da imamo več fizičnih fotografij, za katere se je izkazalo, da jih imamo rajši. Najna vizija do konca leta je osvojiti nekako 25 lokacij in prodati 700 albumov. Do konca druga leta je pa, da se razširimo na tuje trge. Odločili smo se za to podjetje, da ponudbo spremenimo v Velenju, saj je že vrsto let je že ponudba enaka in ni nobenih novosti. Tako smo prišla na idejo, da bi lahko naš domači krof nadgradili k temu, da bi imel vizualno okus drugačen in da bi bilo vse drugače kot navaden krof. Strankam želimo ponuditi vizualno dovršene krofe, dobrega okusa, enostavno želimo spremeniti ponudbo. Tukaj se predstavljam z rokovnikom Simple Planner. Kaj smo počeli v podjetniškem trampolinu? Predvsem smo se veliko stvari naučili, predvsem smo veliko ljudi spoznali, veliko smo vadili za današnji dogodek. Zdaj dejansko, kaj pričakujemo do danes, je to, da spoznam neke nove ljudi, da se lahko moj produkt uče potem v prihodnosti naprej razvija. Ta prava stvar so kartice veščin, ki otroke učijo to, kaj potrebuje za življenje. Dobro samopodobo, pozitivno naravnanost in takšne stvari. Pripomoček za starše, ki ga lahko uporabijo pri vzgoji otrok. Zmagal je lačen kot pes. Prihajam iz družinskega podjetja Šili testenine, kjer sem delala pri očetu, pa sem se zdaj odločila, da je čas za samostojno podjetniško pot in sem se lotila projekta, kako bi kuškom pomagala do bolj variabilnih pasjih obrokov in sem torej združila znanje, ki sem si ga pridobila pri očetu pri testeninah, neko svojo kreativnost in sedaj ustvarjam pasjo hrano, torej zdrave pasje testenine. Dogodka so se udeležili ugledni gostje, tudi podžupanja mestne občine Velenje. Mlade ideje so za celotno družbo, ne samo za mlade, ki ustvarjajo, izjemnega pomena. Namreč od tega kasneje, upam, da bo kaj zrastlo, da bodo uspešni, se tudi bolje živi, novi proizvodi, nove storitve pridejo na trg. Podjetniški trampolin je za mlado odskočna deska v svet podjetništva. Smo mi poslovni angeli z njimi in da lahko računajo, če bo imeli dobre projekte, da lahko dobijo tudi dobre investitorje. Podjetništvo je zanimivo, vsekakor ni za ljudi, ki se bojijo izzivov, ponuja pa dejansko nešteto možnosti, ki jih morda v tistem trenutku, ko recimo zaključiš šolo, ne poznaš ali pa si ne upaš od njih razmišljati. Podjetništvo je zanimivo, omogoča veliko svobode, po drugi strani veliko odgovornost, je pa predvsem življenjsko odločitev, kar pomeni življenjski cilj. Podjetniški trampolin se je zaključil prijetnem in sproščenem klepetu. Kot vse kaže, bo Nova Ljubljanska banka s 15. junijem zaprla vrata svoje poslovalnice v Mislinji. Ta odločitev je sprožila val ogorčenja med prebivalci, proti zaprtju zbirajo celo podpise. Ker gre za edino banko v občini, je protest še toliko večji. Župan občine Mislinja, magister Bojan Borovnik, se že od sredine meseca marca bori proti temu zaprtju. Odgovorni mu žal nočejo prisluhniti, zato je žalost še toliko večja, sploh zaradi dejstva, da bodo zdaj imeli najbližjo poslovalnico v Slovenjgradcu ali Velenju. Jaz verjamem, da se več strank uporablja elektronsko poslovanje, tu predvsem mlajši. Ne? Je pa problem pri starejših ljudeh, vemo, da so navajeni iti na, če rečem, pred blagajničarko oziroma na banko, da jim ona denar našteje tam, ampak žal se to ne upošteva. Pogovarjal sem se tudi z drugimi župani, ki se tudi banke zapirali, vsi so ogorčeni. Ogorčeni, jaz sem ogorčen predvsem zaradi tega še bolj, ne, ker sem verjel na njihove besede, da bojo banko res odprli, ampak tako, kot sem že prej dejal, se to ni zgodilo in sem tudi skeptičen. Tudi po vseh teh dejanjih, ki jih mislinčani protestiramo, da se bo tu banka odprla. Mladina je izredno fleksibilna z mobilnostjo in veste, da ta tehnologija je šla tako hitro naprej, da starejši so praktično ali pa smo praktično skoraj nepismeni za poslovanje preko računalnika. Zato tukaj vidim, da tudi naši občani, predvsem starejši, resnično rabijo tole banko tukaj v Mislinji. In zdaj, ko smo tukaj bili, ko smo čakali,
Pa če ste mogoče videli, kdo je prišel na to banko, na avtomate dvigne denar, to so bile starejše osebe, pa nihče drug. In jaz mislim, da je res zelo žalostno, če bodo zaprli to našo edino banko v Mislinji. Prebivalci se bodo naprej morali znajti po svoje. Veseli podatek, da je v Mislinji že pred časom zaživel projekt Mislinčan, brezplačni prevozi za starejše nad 65 let in obnemogle. Njegova skrb bodo zdaj tudi prevozi starejših v najbližje bančne poslovalnice, ki pa so oddaljene okrog 15 kilometrov. Tu je spet še dodaten problem. Ta Mislinčan je bil namenjen predvsem za prevoze v bolnišnice, na zdravniške preglede in te stvari. In zdaj, da bomo to uporabljali v te namene, potem rabimo sigurno še en avto, ker to pa se ne bo potem nam išlo. Pa še nekaj je, Mislinčan je že zdaj praktično res obremenjen. In tele ljudje, ko bi zdaj, na primer, avtobus, da pa rečem, ki je bil predlog za brezplačni prevoz za avtobus, koliko ljudi pa lahko pride teh starejših do avtobusne postaje in se odpelje samo. Zatorej je Mislinčan tisti, ki bo moral odpeljati nekam na eno poslovalnico. Mislim, da to ni ravno pošteno. Vsi vemo, da Nova Ljubljanska banka ni poceni banka, ampak Mislinčani so izvesti ravno zato, ker je tukaj v centru Mislinja. Vsi mi govorijo, ne, tudi ko sem se pogovarjal v tem času z veliko občani, da oni se zavedajo tega, da je poslovanje za NLB konc koncev najdražje, ampak zvesti so pa ravno zaradi tega, ker imajo tu blizu in lahko pride kadarkoli in si uredijo te bančne storitve. Definitivno je treba dati dober apel na vodstvo banke Ljubljana in poglejte, tukaj jaz vidim, da nas tako priseljujejo ali pa posiljujejo z negotovinskim poslovanjem, navajeni ali pa nenavajeni tega poslovanja. In jaz kot podpredsednik društva pokojencev Mislinja, kjer imamo 600 članov, verjemte mi, da je več kot polovica tudi če tukaj imajo svoje račune. In pozivam, res pozivam vse institucije, ki so za to zadolžene, prosim, pustite banko nam, Mislinčanam. Medgeneracijsko sodelovanje v Mislinji lepo deluje, zato smo tudi začeli s tem program Starejši za starejše, ampak poglejte, zopet poudarjam, vse pa spet ne more narediti, da te prevoze Mislinčan, pa spet ne moremo vse narediti prostovoljci, ker vse veste, danes je tudi tega prostovoljnega dela vedno manj je prostovoljcev in da bi vsem vse zadovoljili, mislim, ne gre. Ne? Jaz sem sam poslal še ponovno pismo do predsednika uprave. Upam, da me bo sprejel in prisluhnil mojim težavam oziroma rekel našim težavam in morda nas res uslišijo in nam pustijo banko odprto. Čeprav vem, da je to zelo malo možnosti, kajti iz banke so že začeli pospravljati določene stvari in odvažati, tako da vseeno, upanje umira zadnje, če ne uspemo z to banko, jaz verjamem, da se bo našla katera banka in da bo v Mislinji lahko naši občani in občanki normalno poslovali še z gotovinskim poslovanjem. Decentralizacija Slovenije je, kot lahko vidimo, tudi v tem primeru še vedno mrtva črka na papirju. Mnogi zato že terjajo odgovornost in ukrepanje države, kajti v nasprotnem primeru se bo ta trend nadaljeval in razlike med posameznimi regijami se bodo še poglabljale. Ljubiteljski kulturniki v občinah Šentjur in Dobje so že 50 let povezani v Zvezo kulturnih društev Šentjur, ki danes združuje 31 kulturnih društev. Zaradi koronavirusa je prireditev ob jubileju odpadla, zato so pol stoletja obeležili z izdajo časopisa Kulturna zaveza in razstavo Kultura v zraku. Raznolika kultura je na Šentjurskem prisotna že več stoletij. Kulturni zanesenjaki so v zborih, kulturnih skupinah in prosvetnih društvih delali po svojem navdihu in kot so najbolje vedeli in znali. Kot rojstni dan Zveze kulturnih društev Šentjur pa navajajo 25. maj 1970, ko je bila izdana odločba o ustanovitvi kulturne skupnosti Šentjur. Takrat je bil pač zveza vpisana kot pravna oseba in to, ta datum smo potem vzeli kot rojstni dan. In to je bil res lep dogodek za vključevanje, združevanje takratnih ljubiteljev kulture na amaterski zasnovi in delamo 50 let že v tem
na področju kulture. Po ustanovitvi Šentjurske območne izpostave javnega sklada za kulturne dejavnosti leta 1998 se je dejavnost na področju kulture še razmahnila. Število kulturnih društev se je povečalo. Pevskim zborom in pihalnemu orkestru so se pridružili likovniki, literati, folklorniki, ljudski pevci in godci ter manjše vokalne skupine in glasbene zasedbe. V tem času so posodabljali in izboljševali prostorske pogoje za delovanje društev, pri čemer so sodelovali sklad in zveza ter občini Šentjur in Dobje. Mi smo redni proračunski porabniki. Iz tega sredstva se iz teh proračunske postavke se financira delovanje, oprema, potem tudi razne projekte, ki jih posamezna društva dela. Skratka, poglabljali se skozi leto z rednimi razpisi in potem oblikovanje sredstev. Skratka, prišli smo na en določen način dela, se pravi, ki je utečeno, vemo, kaj ima kdo kaj za narediti in delamo. Pomembno prelomnico pa pomeni tudi odprtje prenovljenega kulturnega doma v Šentjurju. Omenili ste že nekaj prelomnic, dejansko jih je bilo v življenju, 50-letnem življenju Zveze kulturnih društev kar nekaj. Leto 14 je zagotovo za naše društva pomembno, zato ker smo takrat dobili Ipavčev kulturni center. Zdaj, če pogledam nazaj, si kar ne znam predstavljati, kako bi bilo, če bi še vedno danes v tem letu, torej leto 2020, delovali v tistem našem starem kulturnem domu. Dejansko so dobila društva možnost bistveno bolj kakovostnega predstavljanja. Dobila so neko oder, ki je tudi tehnično in sicer opremljen, tako da seveda je to zelo pomembno za delovanje naših društev. 50 let dela ljubiteljskih ustvarjalcev v kulturi je močno zaznamovalo območje občin Šentjur in Dobje in bogatilo življenje ljudi v teh krajih. Hkrati pa so bili kulturniki uspešni tudi po svetu. Z ustanovitvijo območne izpostave javnega sklada za kulturne dejavnosti smo dobili en nov zagon v smislu kakovosti delovanja društev. Ne bom rekla, da je bilo prej pomembno samo druženje, ampak vendarle takrat smo, to je bilo leta 98 oziroma 99, ko se je ustanovila območna izpostava, smo dobili seveda nalogo, da naša društva opolnomočimo z izobraževanjem, z mentori, z profesionalnimi zborovodi in torej s tistimi, ki dejansko strokovno lahko vodijo neko društvo. In to je seveda pomenilo tudi kakovostni vzpon delovanja. Nekatera društva, ki so bolj ambiciozna, so se podala, tako kot ste rekli, tudi na tekmovanja, dosegala dobre rezultate in zato smo seveda videli naša društva tudi, ki je na kakšnem mednarodnem parketu oziroma mednarodnih odrih. Številna kulturna društva in posamezniki predstavljajo ogromen potencial, ki ga je treba negovati in spoštovati ter podpirati. In kdo so tisti, ki kulturi podajajo roko, ko je treba financirati opremo, prostore in dejavnosti? Danes smo na vrtu, Svetinovem vrtu, to je nekakšno predprostor našega Gustava, Centra kulture Gustav, kjer deluje večina šentjurskih kulturnih društev. Takrat, ko smo se uselili v to hišo, torej leta 2007, smo stopili skupaj Zveza kulturnih društev, Javni sklad za kulturne dejavnosti, Občina Šentjur in še nekatere organizacije, predvsem podjetja, ki so bila družbeno odgovorna in so se čutila odgovorna do delovanja kulture v kraju in smo opravili tudi nekaj ali pa kar precej udarniškega dela, zato da smo lahko pridobili te prostore. In to je en dokaz, da ena skupna moč, ena skupna prizadevanja za recimo temu boljše pogoje delovanja kulture seveda so izjemno velikega pomena. Jaz upam, no, da bodo tudi prihodni časi prinesli takšno udarniško ali pa akcijsko moč našim društvom in našim ljudem. Zavedajo pa se, da so veliki podporniki kulture tudi zvesti obiskovalci kulturnih dogodkov.
Oboji, tako kulturni delavci kot tudi obiskovalci, so prav v zadnjih mesecih ugotovili, kako pomembni sta kultura in njena ustvarjalna moč za osebnostno rast vsakega posameznika in ne nazadnje tudi za druženje. Zato je treba budno skrbeti za ljubiteljsko kulturo, saj nas to ohranja kot narod, nas plemeniti in bogati, ter jo prenašati na mlade rodove. Prav zato si v skladu zelo prizadevajo za delo s podmladkom po šolah, kar jim odlično uspeva. Dodajmo še, da so jubilej obeležili z izdajo časopisa Kulturna zaveza in z razstavo na Sveti Novem vrtu, ki so jo naslovili Kultura v zraku. Potem, ko je vlada preklicala epidemijo, so se v šolo postopoma pričeli vračati dijaki in osnovnošolci. Kot zadnji so v sredo v šolske klopi sedli učenci 6., 7. in 8. razredov. Ko smo jih obiskali, je bil šolski utrip na prvi pogled čisto vsakdanji. Kot da vmes ni bilo dolgih 2 mesecev in pol, ko se je šolsko delo preselilo v domove in so prostori v šoli in razredi samevali. Potrebno je bilo kar nekaj iznajdljivosti, dobršna mera potrpežljivosti in tudi zdrave pameti vseh zaposlenih, da so zdaj stvari kolikor toliko na svojem mestu. Zdaj, v zadnjih 14 oziroma 3 tednih je bilo kar konkretno prilagajan od tega, da smo zmanjšali skupine v oddelkih, do tega, da smo mogli tudi razseliti oziroma prestaviti določene skupine na drugo stran šole, do tega, da se potem naslednjem tednu so vrnili 9. šolci, ki so bili spet v svojem svetu, pripravljajo se zaključek, pripravljajo se valeta, ki žal letos ne bo takšna, kot smo jo vajeni, in potem 4., 5. šolci in od včeraj naprej tudi vsi ostali. Kljub otroški in najstniški radoživosti, ki je spet napolnila razrede, hodnike in avle, za osnovnošolce vračanje v šolo ni bilo čisto enostavno. Nekateri so tu, tam se je slišalo, da so primerjali to obdobje z počitnicami, niti slučajno, to ni bilo, niso bile nobene počitnice, ker je se bilo potrebno navaditi na delo na domu, tako za učence, za starše, kot tudi za učitelje. Ne. Absolutno tukaj velika hvala staršem za podporo, učencem za pridno delo in vestno delo in pa učiteljem, ki so se angažirali, ki so se v trenutku mogli prilagoditi na čist nov svet, čist nov način dela in jaz ocenjujem, da ob taki situaciji, kot je bila ob takih zadevah, da so se uspešno prilagodili in da smo speljali, kolikor se da v teh zadevah korektno do tega trenutka, do vrnitve v šolo. Ne. Kot smo lahko videli, morajo učiteljice poleg svojega utečenega strokovnega dela porabiti veliko kreativnosti in iznajdljivosti, da učence motivirajo za delo. Najprej smo mogli narediti tisto z skakanjem, ampak najprej smo pa še mogli narediti tam en list in tiste račune. In potem, ko smo naredili tiste skakanje, smo šli metati 2 kocki in koliko smo dobili, smo mogli metati v steno žogo, tolikrat, potem pa, ko smo konc, vzamemo en račun, ki ima v zadnji račun, spredi pa žabico in potem smo si v zadnji račun zapolnali in smo mogli spet napisati račun. Je pa osnovni šoli Miha Pintarja Toleda v Velenju epidemija odnesla praznovanje 60. obletnice, na katero so se vse od začetka letošnjega šolskega leta zelo skrbno pripravljali. Na 25. maj je bila uradna otvoritev, pred 60. leti otvoritev šole, sicer je temeljni kamen bil postavljen 7 let prej za graditev in potem 7 let se je gradila šola. Mi smo celo leto načrtovali kar splet dogodkov od razstave v podhodu razstave zgodovine šolstva in zgodovine najstarejše šole v Velenju v podhodu pri pošti do srednje proslave ali pa prireditve v kulturnem domu, kjer bi uprizorili glasbeni projekt, ki smo ga letos pripravljali, musical Vesna, in pa potem na koncu v tistem tednu v petek smo načrtovali prireditev na šoli, šola za učence, kjer bi
organizirali en koncert popularne izvajalke za učence, pa je žal vse to splavalo po vodi. So pa svoji šoli, ki jo imajo radi, napisali voščila, kot se za rojstni dan spodobi, in tudi malo so popraznovali. Ja, na atriju smo imeli praznovanje, pa smo drugošolci naredili točko. Kaj pa ste naredili? Plesali smo, naučili smo se nek ples. Fajn sem se imela, pa pihali smo balončke in je bilo ful fajn. Drugošolci so nas presenetili tudi s tem, kako dobro poznajo zgodovino človeka, po katerem šola nosi ime. Miha Pinterju, Toledo. Kdo pa je bil to? Heroj. Heroj ni je prijatelj rešil in potem je sam umrl. Naša šola se imenuje po Mihe Pinterju Toledo, bil je heroj, umrl je sam, ko je rešil prijatelja. Po poklicu je bil učitelj in bil je vojak. 60. obletnici šole pa so se kljub vsemu poklonili na prav poseben način. Posneli smo en homemade video z šoli, kjer so se angažirali tako učenci kot učitelji, da so zapeli par verzov, pesmi, ditke, Dobro dan življenje. Bodo pa, kot je obljubil ravnatelj, voščil ob jubileju zagotovo veseli tudi jeseni, ko bodo izpeljali načrtovano prireditev, ko bodo razmere to dopuščale. Ob rojstnem dnevu pa prav vsem MPT-jevcem vse dobro želi tudi ekipa VTV vaše televizije. Drage gledalke, cenjeni gledalci, prišli smo do konca osrednje informativne oddaje dneva. Lep preostanek večera želimo še naprej. Nasvidenje, do prihodnič.